Dober dan, spoštovane novinarke in novinarji, predstavniki medijev. Današnja COVID-19 novinarska konferenca je posledica precejšnje vznemirjenosti naše javnosti, ki so jih povzročila najprej tista lažna novica oziroma fake news, ki se je poskušala preobleči v vest STA-ja oziroma 24 ur in je govorila o tem, da naj Slovenci zapustijo Hrvaško. Sledil je res premalo domišljen nastop ministra za zdravje, dr. Tomaža Gantarja, o možnem slovenskem odzivu na razmere na Hrvaškem, zaradi katere včeraj in danes pregorevajo telefoni na ministrstvu za zunanje zadeve, kjer ljudje zahtevajo pojasnila o tem, kaj je res in kdaj se bo kaj zgodilo. In seveda tudi današnje dnevno poročilo, ki govori o 13 novih pozitivnih primerih pri nas, ki pa so vendarle, naj to dodam, pridelek čez cel vikend, kajti ob sobotah in nedeljah testiramo manj in potem taka številka kulminira in upamo lahko le, da se bo jutri ta številka občutno zmanjšala. Odločil sem se, da današnjo tiskovno konferenco posvetimo najnovejši epidemiološki sliki v Sloveniji, v njeni bližini, predvsem na Hrvaškem. In dovolite mi, da uporabim tudi ta izraz opominu, da je COVID-19 še vedno med nami in da so samozaščitni ukrepi sprejeti med epidemijo še vedno v veljavi. Pandemija COVID-19 je po svetu v polnem zamahu. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije smo v nedeljo zabeležili najvišje število okuženih po svetu. Tudi v Sloveniji in njeni soseščini, predvsem v državah Zahodnega Balkana, številke okuženih nihajo. Kakšna je dejanska epidemiološka slika, pa nam bo predstavil glavni epidemiolog Nacionalnega inštituta za javno zdravje, dr. Mario Fafangel, ki je tudi danes tukaj z nami. In prosim vas, dr. Fafangel, za vašo predstavitev. Imeli boste tudi nekaj slajdov oziroma grafov za podlago, potem pa v nadaljevanju dodam še jaz svoj del in potem bova na voljo tudi za vsa vprašanja. Prosim. Lepo pozdravljeni. Hvala ponovno za priložnost, da predstavim stanje v svetu, Evropi in Sloveniji glede COVID-19. V svetu, kakor smo rekli, je epidemija še v polnem zamahu, čez 8 milijonov primerov, 2 milijona 300 tisoč v svetu, v Sloveniji smo prekoračili 1500 primerov, torej 1534. To je prikaz epidemiološke krivulje v svetu. Kakor vidimo, je še v porastu število primerov, težko govorimo o drugem valu, v resnici govorimo o vrhovih. Smo prvi vrh, drugi vrh, to je to, kar vidimo v tej sliki. Na svetovni ravni, da bi govorili o drugem valu, ni, epidemija se nadaljuje. Stanje v Evropi. Trend v upadanju je zgledal zelo obetaven. Zdaj pa se številke držijo na eni, dajmo reči, stabilni ravni. Absolutno ni nula, absolutno ni čas za reči, nobenega ukrepa ni več potrebnega. Pozornost je še toliko bolj potrebna. Vidimo majhne vrhe in nekako države vse skupaj skušamo držati zadeve pod kontrolo, ker to COVID ni ena zadeva, ki bo lahko ena sama država rešila. Skupni ukrepi, ki jih izvaja Slovenija, ki jih izvajajo sosednje države, pomagajo, da zaščitimo pač celotno Evropo in celoten svet. 14-dnevna kumulativna incidenca na 100 tisoč prebivalstva. Ta kazalnik, ki se zdaj tudi po drugih državah zelo uporablja glede ocene, kakšno je stanje v državi in iz tega tudi izhajajo nekako ukrepi. Problem vsega tega izhaja oziroma problem, kar želimo s tem kazalnikom doseči, je to, da lahko rečemo, da je tveganje v eni državi primerljivo s tveganjem v naši državi in zato nekateri ukrepi pri prehodu iz ene države v druge niso pomembni. Ni naš COVID slovenski, ni hrvaški COVID, a ne, ampak je neko tveganje za populacijo, isti virus in če so tveganja primerljiva, potem seveda nekateri dodatni ukrepi niso tukaj potrebni.
Samo različen prikaz 14-dnevne kumulativne incidence, v debelo zeleno najdete označeno povprečje EU, nekje okoli 15 na 100 tisoč in povprečje Slovenije zelo nizko od spodi in v porastu. Ne. Seveda tudi pri nas, ker te številke importiranih primerov nekako vplivajo na zelo, zelo nizko številko, ki ima Slovenija do sedaj. Po današnjih podatkih z zadnjimi 13 primeri, ki smo jih zabeležili včeraj, Slovenija sedaj sega v 14-dnevni kumulativni incidenci nekje nad dvojko, nad dva. To pomeni še vedno zelo dobro stanje v primerjavi s povprečjem v EU. Še malček bolj natančno naše primere smo rekli, testiramo še vedno zelo dobro in zelo učinkovito, 1543 primerov, 48 aktivnih okužb, 13 novih primerov smo imeli včeraj, dan prej je bil pa samo ena okužba zabeležena. Tako da ta teden imamo 14 primerov, zdravstveni delavci ostajajo na 309 in 460 v DSO-jih. Naša epidemiološka krivulja, mogoče najbolj pomemben graf, ki ga danes pokažem. Naš začetek 4.3., potem naš vrh z 62 primeri in potem upadanje, tisto lepo obdobje, ko smo imeli tudi nule in seveda potem tisto, kar smo rekli od samega začetka, kar pričakujemo. Ob sproščanju ukrepu, od odpiranju mej, ob vnosu pač ljudi in prehodu ljudi v tekom vsakdanjih opravil, vidimo, da smo imeli majhne številke importiranih, ki jih trenutno obvladujemo. Zadnja številka 13 je res višja. Bom malček šel v detalj teh primerov na koncu te prezentacije, ampak še enkrat, vidimo, da so številke majhne, absolutne številke, nas ne skrbijo toliko v tej fazi, vam bom točno poudaril, kaj je to, kar epidemiologe trenutno se nam zdi najbolj pomembno, da poudarimo. Kar vidimo tukaj je zdaj 13, ne vidimo nek jasen trend v porastu, odvisne so tudi testiranja tekom koncev tedna in podobno, torej bomo videli, če ta številka zdaj bo ostajala tako, da bo nihala, spet manjša, spet malo visoka na tej ravni, to pomeni, da zadeve obvladujejo. Če bo trend jasno naraščal, bomo pa seveda svetovali različne ukrepe. Kar tudi objavljamo na pobudo prebivalstva in medijev, je zdaj tedenski pregled vira okužbe oziroma domnevnega vira okužbe teh primerov v zadnjem tednu na podlagi epidemiološke preiskave. Še enkrat, to je epidemiološka preiskava, to ne more se trditi za gotovostjo, ampak ko vidimo, da so jasni indici, da je tak primer importiran, potem ga štejemo kot importirana. Torej, v tednu od 15.6. do 21.6. smo imeli 25 potrjenih primerov. Pri 13 primerih smo lahko zaznali, da gre to za importiran primer. 5 jih je bilo z Bosne in Hercegovine, 6 iz Srbije, enega iz Švedske, eden iz Združenih držav Amerike. 10 primerov je bilo še dodatno povezanih s temi primeri. To pomeni sekundarni primeri, ki so se generirali v Sloveniji, povezani z primeri, ki so bili vnešeni. Nobenem primeru zaznali jasno lokalno okužbo, torej da bi bilo jasno, da oseba ni nikjer potovala in da bi se okužila v Sloveniji, tega ni bilo. Pri dveh primerih je bila epidemiološka slika zabrisana in nismo mogli zaključiti, ali je prišlo za importiran primer ali za lokalen prenos. Še grafičen prikaz, tedensko, odspodi imate tedne, torej 23, 24 in 25 teden, število teh unesenih primerov, lokalni, importirani, povezani z importiranimi in neznani vir. Torej vidite, tista zadnji stolpiček so tej 13, pa 10, pa 2 z neznanim virom okužbe. Kar bom poudaril tukaj, da epidemiologe nas ne skrbi toliko absolutna številka, ni to zdaj tista 13, ki nas zelo skrbi glede importiranih primerov. Tisto, ki nas najbolj skrbi in tisto, ki si želimo, je, da primeri, ko jih anketiramo, ki prihajajo iz držav, ki niso ocenjene kot varne, so v karanteni. Ker kaj to pomeni? Če je oseba prišla iz nevarne države in potem zboli in je v karanteni, pomeni, da ni možnosti, da je generirala nove primere, kaj ti ni imela stike. Breme na zdravstveni sistem je manjše, breme na epidemiološko službo je manjše in tveganje, da bi se potem virus širil v naši populaciji, je majhno. Tako da epidemiološka želja je ta, da osebe, ki pripotuje iz države, kjer je tveganje više, kot je v Sloveniji, torej države, ki niso razvrščene v seznamu varnih držav, take osebe pač so v karanteni in to bistveno olajša našo ukrepanje in seveda ščiti varstvo ljudi.